20, pravno, da smo sreči, da lahko nadaljujemo. Predsejo ste prejeli stališča odbora za komunalne gospodarske javne službe in bo vrstni dnevnem redu, kot imamo, točko 5 pobude in vprašanje, 20 soglasje v splošno zelo nepremičnino, tako naprej bo 30 točke novelacije investicijskega programa za cesto Kamnica Spodnja Ljubina. Verjetno se vsi spomnimo, da smo na 19. redni seji sprejeli sklep Luka 15, s katerim smo z razporeditvijo zagotovili sredstva v višini 90.733 evrov za odkup deleža oziroma delnic v Kazinovi Maribor d.d. Slovenska odškodninska družba, paketa delnic družben. Če upoštevamo dejstvo, da je mestna občina Maribor lastnica preostalih navadnih delnic družbe Kazino Maribor, ki niso predmet prodaje, nas zanima, na kak način bo mestna občina Maribor zavarovala svoj lastniški delež v omenjeni družbi. V primeru namreč, da Solinkat prodata celotni paket delnic družbe, bo po našem mnenju vloga mestne občine v omenjeni družbi drastično zmanjšana. Ne glede na to, da sem osebno zadržan, da je gradništvo predstaviti nekaj okoliči. Če smo ste spomnili na tisti seji dejal, da bom kot občan od sodišča zahteval ugotovitev ničnosti kupoprodajnih pogodb v zemljiških transakcijah, ki so predmet posebnega interesa mestne občine Maribor za namene izgradnje toplotno obdelovalnih parkov in drugih spremljajočih aktivnosti. In da bom seveda od sodišča zahteval, da ugotovi ničnost pisa v zemljiško knjigo. Svojo pobudo imam tudi v tiskni obliki, so zainteresirani, pobudno prosim, da zaobroži in da tisti, ki so zainteresirani, da si vzamejo svoj zvod. No, ugotovil sem, in pa drugič, da je sklenitev, zaobrožil bom, da je sklenitev verige pravnih poslov za promet zemljišči, predsednišči verig 2911 skozi 5 in 2911 skozi 64, kršena predkupna pravica, ki jo ima mestna občina Maribor, zato sodišče nalaga prodajalcu, to je za tebe občine, torej družbi Dom Smreka d.o.o., da pod enakimi pogoji, kot je bila sklenjena kupoprodajna pogodba med podjetjema Dom Smreka in Pol Metal Company, ponudi zemljišče odkup predkupni upravičniki. Samo še stavek, v prvi polovici letošnjega leta smo, je težišče razprave na sklenjenju, imela razprava o obveznosti občine. Največ se je govorilo 6 milijonov evrov, ki so dolžni podjetju. Gre za identične vrednosti in razlika. Pa za vas ne velja poslovnik. Samo še poslovnik. Gledajte, v državnem zboru vam tudi ne bodo govorili več kot 14 sekund, govorim preko časa. Samo še poslovnik. Gospod Vogljenec, beseda vaša. Dobar dan vsem skupaj. Čas neusmirjeno beži, tudi tukaj. Dobili smo univerzijado 2013, po velikem veselju in navdušenju, medtem je minilo že kar nekaj časa. Oziroma to, da poznam, kako dolgotrajni so postopki pri novogradnjah, pri novih objektih, pri novih posegih v prostor, zlasti okoljevarstvenih postopki, me seveda zanima, kaj smo doslej že storili, da bi se stvar začela odvijati. Oziroma to, da je tukaj kar precej investicij planiranih, se bojim in vem, da ti postopki lahko trajajo 3 ali 4 leta, predno potem tudi lahko zaprosimo za potrebna sredstva, kajti brez gradbenih dovoljenj to ni mogoče. Seveda zanima, kako dalje smo že, bojim se, da smo še vedno na isti stopni, kot smo bili ob podelitvi univerzijade. Imam še na malo pobudo, imel sem priliko v nedeljo prvič stopiti na našo novo tržnico. Vreme ni bilo idealno in seveda dobil takoj občutek, kako težko bo brane v kamp preko zimskih mesecev stati na te tržnici. Brez ozira na dodatne morda zapore ali zavese ali karkol, pa tudi če ni dežja ali snega, bo zelo, zelo problematično. Pa pustimo to ob strani, to okusi so različni, meni se da to ni všeč, ampak morda nekaterim je. Dobro, niko to bo zelo lepo, ja, to res. Gre pa za nekaj drugega. Na te tržnici se že stalice nazaj prodajajo oziroma
prodajo vršijo različni prodajalci. Eni, tisti, ki jih imamo večina najrajši, ki na domačem vrtu ali pa na domači nivici svoj pridelek prodajajo na tržnici, in drugi, ki stvari preprodajajo. Oboji imajo seveda pravico in kupec lahko izbira med enimi in drugimi. Toda tokrat na tej novi ureditvi so obojni pomešani med seboj in nepoznavalec ljudi seveda zgubi takoj občutek, kdo so tisti, tisti, ki predelujejo sami in kdo so tisti, ki preprodajajo. Zato je moj predlog, da bi vodstvo tržnice odredilo prostor. Na eni strani naj bodo tisti tamali, simpatični, na drugi strani pa veletrgovci. Potem bo vsak kupec imel točno sliko, kje bo kupoval in si bo lahko zbral ali tisto ali ono. Hvala lepa. Hvala, prijmo še vrat. V okolici šolskih stavb prihaja predvsem pomoči zaradi različnih interesov do zbiranja mladoletnih in polnoletnih oseb. Posledica tega je uničevanje teh šolskih, pa tudi občinskih imovin. Poškodovane so tudi fasade. Te mladoletne in polnoletne tudi plezajo po strelo vodo in žlebovi in vlamljajo v šolskih prostorov. V neposredni okolici šolskih stavb doklopi igrišča, zelenice, ležijo razbite steklenice, narkomanske igle in podobne nevarne, ostre ali za zdrave škodljive ostanke. Šolske zelenice so v nočnem času sprehališča za domači živali in to povzroča, kak veste, ogromno zdravstvenih težav, od rakulja do parazitov do gliste pri naših učencev. Menim, da zaradi vsega zapisanega trenutno ne moramo povsem zagotoviti našim učencem pogoje za zdravo življenje in delo.